zmaga, seveda pod določenimi pogoji. Štartna zastavica je padla, kar pomeni, da je Las Palmas v galopu, takoj po štartu in štirica Eminent Giant z Mirkom Gregorcem vodi. Težave tam še vedno za Las Palmasa, ki ne more na zonanjo stran, kakor velevajo pravila. Številka dve, Las Palmas, diskvalifikacija, vodi pa Kublai Khan z Jože Judežem in ob njem na zonanji strani štirica Eminent Giant z Mirkom Gregorcem, ki poskuša napasti. V drugi vrsti Fenita na notranji strani in tudi Apophis je našel priključek, lepo. Težave tudi zaradi te gneče za Hipnotiko, ki je ostala v ozadju z Tinetom Jagodicem, vendar še dovolj časa, da ujame, seveda je že tukaj našla priključek. Torej v vodstvu Kublai Khan, na drugem mestu Eminent Giant, to je prvi par, ko prihajajo udeleženci te dirke drugič pred nas. V drugi vrsti je Fenita tista, potem Johnson GL po zonanji strani, Donau Girl poskuša napasti, Apophis v gneči nekje tam v sredini z modrim dresom, Darje Jureš, Kublai Khan pa še vedno vodi tole dirko z Jože Judežem, kdaj bo sledil kakšen napad. Mirko Gregorc čaka, po zonanji strani Donau Girl poskuša, sedaj bo treba nekaj storiti, zagotovo. Ali Apophis začne z napadom, tako je. Spremlja ga takoj Hipnotika v ozadju, vodstvo pa še vedno Kublai Khan. Potem gneča tam na začetku, Eminent Giant na vodstvu, tudi Donau Girl. V tesno je, sila tesno tam, boj za prvo mesto, popušča Donau Girl. Apophis je odlično napadel. Tudi Jon Gael. Številka ena, Kublai Khan diskvalifikacija. Kublai Khan diskvalifikacija. In Joško je že šel na notranjo stran, kdo vodi, Eminent Giant vodi tole dirko, ali pa na notranji strani, kdo zmaguje tole tesno, Apophis, Apophis, Darja je izkoristila priložnost na notranji strani, ki se je ponudila in na silovit finiš z Apophisom ugnala Eminent Gianta in Mirka Gregorca, ki je morda že mislil, da je zmaga njegova.